Lep dobar dan. A sem spretna? Zelo dobro ti gre. Lahko ponudim tale napitek? Ja, se že komi čakam. No, saj nekdo, hvala. Evo. Danes bomo govorila o spalni energiji. Prejšnji teden sta z Jasmino že začela nekaj, ne? Danes pa malce bolj fokusirano, nacentrano. Tako. Kaj sploh je spalna energija? Tako za tiste morda, ki prejšnji teden niso gledali, pa ki zdaj prvič slišijo. Ja, če res malo ponovimo za tiste, ki niso prejšnjih dveh oddaj videli, spolna energija, mogoče, če lahko tebe vprašam, kaj si ti predstavljaš pod spolno energijo, ampak počakam, da natočeš. Madonca, kaj si jaz predstavljam kot spolno energijo? Ker mene vedno zanima, kaj si ljudje predstavljajo pod spolno energijo. Ja. Kaj so tvoje prve asociacije? Ok, čisto hvala prve. Da. Ja, po moje, zdaj, če izuzamem to, kar sem že prebrala in kar sem prejšnji teden gledala, ne, bi mi prva stvar, ki mi pride na pamet, padlo to, da to je pač koliko imaš, kaj vem, hrepenenje po seksu, koliko si pohoten, koliko imaš rad seks. No, zelo fajn, da si tako povedala, ker take odgovore tudi največkrat slišim dejansko, da če imaš veliko spolne energije, da pol si ves čas pohoten in da sam na seks misliš in da se ne moreš zbrati na svoje stvari. Ampak dejansko je pa malo drugač. Ker spolna energija, to, kar si ti upisvala, je v bistvu izven ravnotežja. V takem primeru je ali spolna energija zelo nakopičena samo v enem delu telesa in brsti in hoče prijeti ven, ampak ni pa te energije v drugih delih telesa. Naprimer, nimaš te energije v glavi, v mislih, ker spolna energija ti pomaga, da se tudi zbereš, da imaš moč, da imaš eno prodornost, eno sredotočenost. Torej, kakšen je človek, ki ima normalno razporejeno spolno energijo, ali se ga da prepoznati? Takole na prvi pogled. A ne, zdaj mene ocenjeva. Ali pa, no, vse je meni vse. Ja, hotel sem povedati še to, da če pa spolna energija ni uravnotežena, potem pa se telo skuša to energijo uravnotežiti, tako da pač brsti vse povsod ven, ampak tukaj le telo ne more vse samo narediti. Če je glava zmešana, je treba tudi malo glavo vključiti in tudi nekako z eno zbranostjo, pa tudi mogoče s kakšno meditacijo, pa s kakšnimi vajami, s kakšnimi vadbami, s kakšnimi treningi pomagati telesu, da to energijo prerasporedi po telesu. Ker če je samo nakopičena, sploh pri nas moških v genitalijah, potem, ko delaš za računalnikom v službi, misli grejo ali na sodelavko, ali na kaj drugega in ni, ne. To je tako življenje zelo sredotočeno samo na spolno energijo. To je kar malo težko razumeti, oziroma težko si predstavljati, kako potem to energijo razporediti čez celo telo, da bo vse na pravo mesto. Ja, kot si rekla prej, da pri enih ljudeh prepoznaš, da je ta energija uravnotežena, pri enih ljudeh se tudi to prepozna, da ni uravnotežena in kako prepoznaš, da je uravnotežena? Yeah. Na ta način, da vidiš, da se ne vidiš to takoj na ulici, ko človeka srečaš, ampak z nekom, ko si dal časa, naprimer sodelavc, partner, sošolc. A pri meni boš dan že ugotovil, ali je, ali? Ne bi tok na hiter sodu. Zaenkrat bi sam rekel, da imaš veliko energije in da si zelo radoživa in to je zelo dobro. In mogoče si želiš samo to stvar v času smeriti malo bolj kam drugem, da ni vse razpršeno, da ne gre kot iz mikserja ven, ampak da se usmeri v tvoje res tiste globoke želje, pa v tiste, tiste srčne želje, ki jih imaš. Se pravi, oseba, ki ima nekako veliko spolne energije, pa veliko uravnotežene spolne energije, taka oseba zgleda v bistvu umirjena, pa močna, pa zna svoje življenje, v svojem življenju biti prisotna v danem trenutku, pa istočasno imeti tudi širok plan, kam si želi prideti, kaj so njeni dolgoročni cilji, njeni, mislim, osebe, to pomeni moškega ali ženske. Če pa oseba nima veliko spolne energije ali pa ima to spolno energijo mogoče samo nekje zgoščeno, ni pa celo telo prežeto s to energijo, taka oseba pa doskrat ima take kratkoročne cilje, kratkoročne želje, ni se sposobna zbrati, ni sposobna narediti neki
ker zahteva mogoče malo daljše načrtovanje. In tako osebo ponovadi življenje vodi, je tako, kot da jo veter vodi. Oseba, ki ima pa velik svoje spolne energije, je pa taka oseba, ki pa čuti, doživlja življenje, ga je zavestna in ga ona potem nekak krmar po tem življenju. Podobno kot če si s čovnom na morju ali pa na reki, pa imaš vesla in jih uporabljaš, ali pa imaš tista vesla čist zmečkana, skrčena nekam in pač te malo valovi pa veter nosijo, ti hočeš tja, veter te nese tja, pol so pa vsi drugi krivi, da ni tako življenje, kot bi mogli biti. Ampak rekla sva, ne, da oseba, ki ima veliko spolne energije in pravilno torej razporejeno, da je mirna in takšno, ampak to zdaj ne pomeni, da pa, kako naj se lepo izrazim, da pa ne rada... Da ni strastna, ne? Ja, da ni strastna, da ne rada seksa, da je hladna, da se v posteli ne znajde. To je zdaj napačna predstava. Ja, dobro, da si to vprašala, ja. Ker to... Biti miren ne pomeni, da si ti zdaj neki depresiven, pa to samo pomeni, da si zelo v kontaktu s sabo, pa da čutiš sebe in tudi pri samem spolnem odnosu potem veliko bolj čutiš svojo žensko in tudi čutiš nekak brez besed, kaj paše, kaj ne paše in si lahko tudi močen, živalski, strasten, ker miren pa nemiren je v tem smislu, če si miren, imaš stvari pod kontrolo, če si pa nemiren, prideš žensko, daš hlače dol, ti že pride in je vsega konc. To zdaj tako ekstremno karikiram, ne? Ampak gre za cel spekter vmes. Torej, če nekako uravnotežimo svojo spolno energijo, oziroma pri moških, gremo tako pri moških, ne, vi imate večje težave, potem lahko tudi nadzorujejo svojo erekcijo. Ja, pa še posebej izliv. Zaradi tega, ker... Vsi mislimo, okay, da brez erekcije ni spolne energije. To tudi ne drži. Yeah. Sicer večinoma, ko začutiš eno privlačnost, pa ko začutiš spolno energijo, prije tudi v erekcije, ampak včasih se pa ta energija tako porazporedi po celem telesu, da čutiš, da je lušten, pa mogoče niti ni erekcije. Zaradi tega jaz nisem toliko za te stvari, kot so Viagra, pa te umetni načini, da imaš erekcijo. Zaradi tega, ker tam še vedno manjka tist občutek, pa tista... Tista globina odnosa. Jaz verjamem, se zdaj vsi srašujejo, kako torej unarnotežiti to spolno energijo? Kako? Ja. Jaz se tudi želim imeti po celem telesu. Ja, fajno je imeti po celem telesu, zaradi tega, ker če greš dosti deleč s tem, da jo imaš po celem telesu, lahko doživljaš orgazme, tudi ne samo na področju spolnih organov, se pravi na področju vagine, ali pa na področju penisa, ampak tudi druge, naprimer srčen orgazem, to smo že tudi v prejšnjih podajah govorili. Spomnim za gospo, ki je bila zraven vas. Tako, ja. Ja, ona je imela zelo konkretno izkušnjo, Lili, in to... Pak srčen orgazem, predstavljam si. Ja, no, dobro. Ja, ok, ne predstavljam si, ja. To sem želela. Sej, mogoče v nadaljnih podajah bomo govorili še o velikih stvarih, ki... Splošno sploh niso znane, naprimer, obstaja tudi ženski izliv. Ne, se pravi, da ženski tudi pride tekočina in to veliko tekočine, to se ne bova danes spuščala, da ne bova preveč vsega pomala, ampak samo to, da mogoče malo nakažemo, da so stvari okrog spolnosti še zelo zanimive, pa da imamo malce še veliko... Malce neodkrite. Ja, predvsej neodkrite, ampak tako, kot si rekla, kako spolno energijo uravnotežiti. Mi smo cele dneve ponovadi v stresu, v skrbeh, v dirkanju in skupen imenovalec vsega tega je strah. Strah te, da boš zamudil, strah te, da ne boš pravočasno, da ne boš nekaj naredil, da ne boš krkol. In strah je negativna stran ledvic. Ledvica so pa organ, ki v bistvu generirajo spolno energijo. To pomeni, da če si veliko v stresu, veliko energije počrpaš z ledvic, ker jo strah posrka. Se vsi veste, še posebej, če te močno rata v enem trenutku strah, če se prestrašiš, ne vem, na cest, avto ali kaj ta zgleda, da te skoraj zbije, čutiš, da ti kar energijo posrka. Je res. Ampak taka kroničen stres, pa ne čutiš, da ti tako na hitro posrka, zaradi tega, ker ti tako počas srka. In če ledvica zgubljajo to energijo, to tudi veliko ljudi pozna, da potem niti ne čutiš nobene želje po spolnosti, po teh stvarih. Zato je, ker telo pravi,
Okay, treba šparati z energijo. Smo v survival modu oziroma v načinu preživetja. Treba je bežati, mudi se. A ne, ni časa za otroke dela, treba je preživeti. Ja. Zato je dobra stvar, da si najdeš ali kakšno meditacijo. Jaz vodim naprimer tudi vadbo in to v gozdu, v naravi, kjer nas narava tudi podpira, da se umirimo, da si rečeš, okay, se živimo v enem svetu, kjer pa vse ni tako hudo, da bi mogel ves čas biti pod stresom. Zdaj si lahko vzamem malo časa zame, za svoj telo, za regenerirati energijo. Zelo pomemben je tudi mentalen pristop. Naprimer, če opažaš, da se ti vsak dan mudi, lahko rečeš, ok, jutri si navijam uro rajš malo prej, zato da imam malo rezerve časa, pa potem stvari v miru pa z užitkom naredim. Čeprav vem, da je zelo sladko uro poklopiti, pa reči še 10 minut, še 10 dremeš, minut. Dremeš. Tako. Torej, potrebno je sebe umiriti, sprostiti, morda na življenje začeti gledati malce drugače. Ja. Treba, ampak to je začaran krok, ne? Če imaš malo te energije, težko začneš drugače gledati. Ponovat si pol ujet v to rutino. Yeah. Ampak ponovat tudi enkrat, kad je dost tega, rečeš, zdaj me pa dost tega, zdaj pa tudi, če zamudim tisle, zdaj pa nočem več živeti tazga življenja. Tudi, če me šef ukrega, ker sem zamudil ali karkoli. Ampak to je v bistvu ena duhovna praksa, da ti rečeš, bom pravočasno prišel, da me šef ne bo ukregel, pa bom vseeno umirjeno naredil. Ali pa bom toliko discipliniran, da se bom udeležil, recimo, ene vodene vadbe, pa da me malo brcaj urit, pol bom pa sam imel, mogoče vsakodnevno prakso. Ne vem, če delaš jogo vsak dan, pol ure se vsakmu zelo veliko sliš. Ampak če ga vprašaš, koliko dan pa na Facebooku preživi, bo pa rekel, ja, občutek je, kot da sem 5 minut, ampak mineta pa 2 ure, a ne? Ja, 2 ure, točno tako. Tako da, pa treba se tudi pol vprašati, koliko ti Facebook da. S Facebookom ni nič narobe, tudi jaz ga uporabljam nekako kot dnevne novice, da vidim, kaj se je pri friendih, kaj dogaja. Samo mora imeti človek eno disciplino, pa reči, danes si želim nekaj zase narediti, nekaj pa tudi ta prosti čas, ala Facebook. Na internetu sem našla eno zelo, kot neko misel, morda malce za razmislek. Tisti, ki mislijo, da je orgazm seksualen, niso ničesar razumeli. Ti ne poznajo orgazmičnih izkustov. Orgazem je vedno božanski. Orgazem ni olajšanje, orgazem je praznovanje. Orgazem je stanje, v katerem se jaz skozi drugega srečam s celoto. Kako bi komentiral to? A je to nekako povzetek vsega, kar so rekla? Ja, je zelo, zelo v redu, zelo tako poetično, lepo zaobjame to. Je. Bi pa jaz tukaj še dodal, nekaj sem se spomnil, ker zelo dobro zraven paše, da ljubiti se greš ne zaradi tega, da boš nekaj dobil, orgazem ali pa kaj, ampak da boš ljubezen dajal. Oh. In tudi v partnerstvo greš zaradi tega, ne da boš najdel nekoga, ki ga zelo rabiš, ampak da boš najdel nekoga, ki ti bo po en stran zrcalo, da boš sebe bolj spoznal, po drugi strani pa, ker je lušten nekomu nekaj dajati. Pa da nisem jaz zdaj preveč vse skupaj na spolnost napeljevala, ne? Zdaj, če bo torej nekdo res uravnal to spolno energijo čez celo telo, ne bo to samo en plus pri spolnosti, ampak tudi, ne, nasploh v življenju. Tako. Recimo, lažje bo obledoval situacije. Ja. Kaj še boljše, da te pustim besedo? Ja, spolna energija je tako ena taka zelo osnovna energija. Lahko si predstavljamo, kot da je to Lego kocka, osnovna Lego kocka, iz katere lahko narediš pol vse v želji. Lahko narediš otroka, lahko narediš projekt, lahko narediš eno duhovno prakso, pa zveš veliko več o sebi. Lahko veliko lažje otroke vzgajaš, ker če si spolno potešen, pa če imaš vse po počutek moči, pa miru, pa potešenosti, potem te otroci ne spravijo to hitro stira. Če pa ti priješ iz službe zgaran, potem itak za seks ni energije, potem pa treba za vse otroke poskrbeti, pa to zna biti začaran krok navzdol. Zato sva rekla, da nekje se je treba lotati, da greš ven z tega začaranega kroga, in vsak ne se vpraša, kaj mu najbolj diši, ali mu diši meditacija. Meditacija je za ene zelo težka stvar, zaradi tega, ker biti sam sabo je za nekoga grozljivo.
Verjetno poznaš ljudi, ki pridejo domov in če ni nikogar doma, ne more biti v tišini. Ja, more prižgati radio, more prižgati nekaj, da pač ropota, da ne slišiš samega sebe. In v meditaciji pa nisem še slišal, da bi kakšen mediteril. Je kakšna glasba za ozadje, ampak ponavadi meditiraš zato, da sebe srečaš. Tukaj se lahko zdaj tisti, ki to zanimivo, tudi na te obrnejo. Ja, seveda. Lahko, sej, tako kot sem omenil, jaz ponujam ene vrste pomoč preko te vadbe v Koseškem Bajerju, kjer na začetku delamo najprej ene vaje kot tai chi, qigong, yoga, potem malo tečemo, pa malo tudi meditiramo pod drevesom. Meni osebno narava zelo veliko pomeni in vidim velikim ljudem je tako, da tam osede, da je blažen.